Izziv, ki smo ga imeli in ga še vedno imamo, ja, veliki smo postali, imamo 24 razvijalcev, 5 projektnih menedžerjev, delamo in razvijalci znotraj tedna delajo za različne projektne menedžerje na različnih projektih, za različne stranke, delajo na projekti, ki so interne narave, se pravi so razvojni, eksterne za stranke, torej ukvarjamo in handlamo padalce, ki pač pridejo noter, zahtevke, ki imajo visoko prioriteto, in ko vse te parametre zložiš na kup, je zahtevnost planiranja že na tedenski bazi izjemno problematična. Tako da, s tem, ko smo rasli, pa še potencialno toliko večja. Izbrali smo si koncept na vsebinski ravni, ki je za nas pil vodo, in pripravili smo potem koncept, kako bi moralo orodje izgledati, da nam pomaga pri izvajanju tega vsebinskega dela. Vedno je najprej vsebina, pa je pa orodje, ki ti potem pomaga, če že sam razvijaš. Orodje, se bom predstavil oboje, orodje na začetku, zaradi tega, ker je šlo za proof of concept, se pravi za zasnovo, smo delali pač v Excelu, ker je v Excel še vedno super stvar za to, da si lahko, ok, tu je vse tole rabim, pa če bom to tako zlagal, pa to na tak način, bom dobil take rezultate, to mi bo pohitrilo, to mi ne bo, ko bomo lažje komunicirali. V Excelu smo pač pripravili zasnovo, zavedajoč se, da bomo šli v enem trenutku na neko drugo orodje. Mogli smo se zelo držati tistega neljubega pregovora, da nič ni bolj trajno kot začasna rešitev. Tako da mi smo šli tukaj preko tega in smo šli res drugam. Zdaj, kako vsebinsko zadeva pri nas izgleda? Vsak, ker to moramo poznati, če hočemo razumeti, zakaj je orodje takšno, kot je. Vsako sredo razvijalci za prihodnji teden povejo, na katerih projektih in na katerih zahtevkih bojo delali, koliko časa rabijo, da lahko posamezen zahtevek ali pa na posameznem projektu nekaj naredijo, in to odraža dejansko stanje. Sami najbolje vejo, koliko časa za nekaj potrebujejo, zapišejo v to orodje, se to bom potem še pokazal, kako izgleda, zapišejo v Plan in BI in s tem sporočajo, kakšna je njihova intenziteta dela. Če je realno, če je nad 35 ur, pomeni, da so overbookani in je treba pač se s project managerji dogovoriti, prilagoditi časovnice, kaj lahko v resnici naredimo, kaj ima prednost in kaj ne. Če je pa pod, pa potem vemo, ok, nekdo lahko pa pomaga nekje. Se pravi, gre za realno odražanje stanja za naslednji teden. Potem od srede do petka imajo projektni menedžerji dostop do teh informacij, in do petka se usklajujejo, imamo pogovore kar preko tega orodja, usklajujejo, kaj bo potrjeno, in v petek na enournem sestanku se v resnici zmenimo vse, kar se je za zmeniti za naslednji teden. Potrdimo določene stvari, ki so jih razvijalci zapisali, kakšne spremenimo časovnice, v glavnem v petek se točno ve, kaj bomo naslednji teden delali. V zakup so vzeti tudi seveda dopusti, odsotnosti, malice, potem za padalce se približno ve, kateri bojo prišli, in to je tisto, kar je tudi Rok govoril o agilnosti. Relativno kratek razpon, da to uredimo, pa še potem še vedno te lahko kaj preseneti in tudi v naslednjem tednu moramo biti agilni. Nato se pa v ponedeljek, v naslednjem, se pravi, tednu, zjutraj celotna ekipa, celotno podjetje dobi na sestanku, spet naredi se revizija plana, tam pa potem spet razvijalci vidijo, ok, to delam, to je potrjeno, tukaj je malo drugačna časovnica. Zdaj, kako je pa to razdeljeno znotraj tedna, gre pa za ad hoc dogovore samih izvajalcev ali pa project managerjev. Se pravi, planiramo na tedenski ravni, ne na dnevni ravni. Že s tedensko smo zelo zadovoljni. Kar je še vredno omembe, je, da s tem poskrbimo za kratkoročno stabilnost podjetja. Tukaj vsak zaposleni dela tisto, kar mora, delamo pametne stvari. V petkih se znotraj tistega enournega sestanka pa pogovarjamo tudi o daljšeročni stabilnosti. Se pravi, kaj pa bomo delali v naslednjih 2-3 mesecih, glede na prodajne aktivnosti, začetke projektov, kdo bo kje delal, se pravi, poskušamo zagotoviti stabilnost podjetja tudi na dolgi rok. Zdaj, kako to izgleda v praksi?
gremo pogledat najprej v sredo. In mimogrede, tole, kar vam kažem, so posnetki zaslona naše produkcijske verzije. Jaz ne bom mogel klikati in tipkati tako lepo, kot je Rok, ker sem želel z vami deliti tako pristno izkušnjo, točno takole zgleda, zato imate tudi nekatere podatke zablurane, ampak to je realna uporabniška izkušnja. V sredo razvijalec, v tem primeru je tole Janez, reče OK, in desno spodaj ima na voljo to našo rešitev Plan&BI, ima na voljo projekte, ima na voljo posamezne taske, če bi želel tako globoko iti, in reče, v naslednjem tednu bom rabil toliko časa, da uredim svoje zadeve. V naslednjih 4 tednih se verjetno moje ure gibljajo tako. Jasno je, da dlje, ko gledaš v prihodnost na posameznikovi ravni, manjša je stopnja zaupanja. Ampak za naslednji teden pa zelo dobro vemo, kako bo izgledalo, za naslednje 2-3 v resnici tudi. Janez to vpiše, ko si notri zabeleži številke, se tako kot je Rok pokazal, ob shranjevanju prilagodijo vse vizualizacije, tako da dobi celotno strukturo svojega tedna. Potem pa v petek oziroma do petka projektni menedžerji delajo na drugem pogledu. Vse, kar so razvijalci zapisali v svojem pogledu, projektni menedžerji vidijo v svojem. V spodnji tabelci, to je spet ta Plan&BI, se prečrpajo vsi podatki tega, kar je bilo vpisano. Project menedžerji glede na intenziteto določene ure v pogovoru seveda na tistem sestanku bodi si spremenijo, bodi si potrdijo, rečejo, v resnici je pa to neka nova informacija, tega projekta ne bomo še mogli delati naslednji teden, ker še nismo dobili nekih informacij, se tiste ure znižajo, se reče, kje pa lahko pomagamo, ja, na tistem projektu se pa nekaj mudi, v redu, in smo agilni. In to smo lahko. Hkrati lahko sem le noter vpisuje več project menedžerjev naenkrat, če kdo karkoli vpisu, se takoj grafi prilagodijo, se pravi, gre za izjemno efektivne sestanke, kjer se stvari kar zgodijo. Kako je zdaj struktura določena, se potem vidi na časovni osi, to je pa tisto, kar je zdaj output našega planiranja. Na časovni osi vidimo točno, koliko dela bomo delali za stranke, koliko časa bomo delali v razvoju, koliko časa v business developmentu. Vidi se, da potem v 52. tednu seveda se z rdečo barvo so dopusti in odsotnosti, se le-te dvignejo. In na nivoju vsakega posameznika tudi vidimo njegovo razdelitev za naslednji 2 meseca v tem primeru. Zdaj, ker smo imeli prej Janeza v pogledu, rečemo, ok, Janez je ure splaniral tako, v resnici se bo zgodilo to in to in to, se novi plani, nove ure zapišejo v orodje. Hkrati se pa gre pogledati, ok, zdaj vemo, da se bliža počasi čas dopustov, ne samo naših, tudi pri strankah, dajmo pogledati, kje so tveganja. In ena izmed dopolnitev, kar je Rok prej govoril, vsak ima neke svoje zahteve, neke svoje specifike. Pri nas je specifika ta, da projekti ni fajn, absolutno ni fajn, če na projektu grejo vsi razvijalci hkrati na dopust. Ali pa pri vzdrževanju, pa vemo, da se bo nekaj začelo delati, ni fajn, če imamo nobenega, na katerega se lahko obrnemo. Tako da smo razvili tudi tak umestnik, da nam lepo z zastavicami točno povem, aha, na tem projektu sta te 2 osebi hkrati na dopustu, pazi, tukaj imaš tveganje. In oba dopusta sta že potrjena, kar verjetno pomeni, da je bilo tveganje naslovljeno. Hkrati pa na tem projektu, pa te 2 osebi, ima en potrjen dopust, drugi pa še ne. Ali je tveganje naslovljeno ali ne, ali lahko ta dopust utrdimo. Se opravičujem. Dobro. Potem, ko project menedžerji svoje delo naredijo, se v ponedeljek opravi revizija plana, kjer vsak zaposleni vidi točno, koliko je on splaniral ur in koliko ur so splanirali project menedžerji. Vidi se tudi takoj odsotnost zaposlenih v tistem tednu, tudi po dnevih se jo zdaj že vidi, kakšna je distribucija dela posameznega zaposlenega, ali bo več časa delo na razvoju, ali bo več časa delo za stranke, kateri project menedžerji, v kakšni intenziteti project menedžerji za zaposlenimi delajo. In če zdaj pogledamo Janeza, smo rekli, ok, Janez je planiral 15 ur na prvem projektu, v resnici bo delal 9, ker nimamo dovolj
nimamo dovolj informacij. V drugem projektu drugega taska ne bo delal, ampak se bo usmeril v celoti v prvi task. In s tem dobi Janez v resnici to potrditev, kaj se od njega pričakuje. In zato, da smo... Ja, seveda. Tle bi te kar zmotil, mogoče tudi, da smo takoj, povežemo vsebine, ne? Zdaj govoriš pač, imamo kadre, ne? Ja. In verjetno lahko to logiko uporabljamo tudi s stroji, drži. Je možno pač to. Okay. Tam si omenil neke barve, ne? Res je. Sem omenil, če nekdo na dopustu, ne? Zopet, to se da vse parametrizirati. To pomeni, da recimo imamo stroj, ki ima pač neko vzdrževanje in vemo, da bo pač neaktiven, se da to v bistvu vse naprej napovedati. Se reče, tlele pač je obdobje nekega remonta, ne, in to se da v bistvu sproti vse vizualizirati in pregledati po stroju, generalno celotno proizvodno, verjetno tle izjevo, ne? Ne. Sploh ne. Lahko dopuste tudi zeleno obarvamo, seveda. Smo tudi veseli, ko gremo. Da sem rdeče obarval, zdaj začel razmišljati, mogoče pa ni fajn, da so. Kar se še hotel tukaj dopolniti, je, da seveda to, kar smo splanirali, se potem za nazaj, nekoč to postane preteklost, kar si splaniral, in je prav, da veš, da si v redu naredil stvar ali nisi. In spet dopolnitev tega orodja je benchmark. Planirali smo takole, izvedli smo takole, planirali smo pa takole. In vemo v resnici za vsak projekt, za vsako stranko, kjer nekih pričakovanj nismo dosegli, ampak to, kot je opisano, smo 94% dobri, kar je v 94% zadanemo napovedano. To, da smo veseli. Ok, in kaj to pomeni? To pomeni, da imamo mi tukaj neko krožno zgodbo. V ponedeljkih se opravičujemo, ob sredah in petkih planiramo, v ponedeljkih revidiramo, primerjamo, koliko dobri smo bili, se nekaj naučimo in gremo naprej. In smo vsak teden boljši. In si me prej vprašal, koliko smo delali časa prej. Sploh ne vem, preveč smo delali prej. Mi smo po 3-4 sestanke, enourne, za enournem sestanku vse naredimo. Kako je pa kaj s tvojim nivojem stresa? Zmanjšal se je, lahko druge stvari delam. Zelo hitro, verjetno nek pregled. Veš, kaj me še zanima? Inputi, ne? To se pravi, tle si zdaj rekel, da pač delamo na neki rešitvi, katera je naša pač za projektno vodenje kot taka. Ok, mi imamo Monday, ne? Obstajajo zadnje Jire, obstajajo pač seveda druga orodja, ali pa so konec koncev lahko inputi za samo planiranje iz različnih verov. Ja, ERP, Excel in tako naprej. Podprto, nepodprto, težave? Ne. Tako kot se podatki naberejo za BI od kodarkoli, se tudi za to. To ni problema.